Na zadnje je poslal k njim svojega sina, rekoč: Mojega sina bodo spoštovali. Ko pa so viničarji zagledali sina, so sami pri sebi rekli: Ta je dedič, dajmo, ubijmo ga in se polastimo njegove dediščine. Zgrabili so ga, vrgli iz vinograda in ubili. Ko bo torej prišel gospodar vinograda, kaj bo storil s temi viničarji? Rekli so mu: Hudobne že bo kruto pokončal, vinograd pa dal najem drugim viničarjem, ki mu bodo ob svojem času dajali pridelek. Ko je Jezus povedal to priliko, so se v poslušalcih takoj prebudile znane podobe preteklosti. Sami zase so bili prepričani, da so varni, ker so Božji vinograd, se jim ne more zgoditi nič. Takšno prepričanje lahko vodi v predrzno zaupanje v Boga. Če odlomek iz Matejega evangelija pozorno preberemo, spoznamo, da Jezusova beseda ni namenjena vinogradu kot takemu, ampak tistim, ki jim je Bog zaupal skrb za vinograd. Konkretno, velikim duhovnikom in starešinam ljudstva. Vendar bi rad, da Jezusovo priliko beremo bolj poglobljeno. Zdi se, kot bi v prispodobi brali dogajanje našega časa. Pravzaprav, kot bi brali poročilo o človeštvu vseh časov. Bog stori vse potrebno, da bi človeštvo moglo roditi sadove. Poskrbel je, da njegovemu vinogradu ne bi manjkalo ničesar. Potem pa ga je dal v najem viničarjem, da bi skrbeli za ta vinograd. Kako ne bi slišali Božjega naročila Adamu in Evi: napolnita zemljo in si jo podvrzita. V različnih časih je pošiljal svoje poslance, da bi pobrali pridelek. Vendar si je že Adam prilastil to, kar mu je bilo zgolj dano v skrb, ne v razpolaganje. Boga je obtožil sokrivde pri svojem grehu, njegov sin Kain je celo ubil svojega brata. In tako vse do edinega sina Jezusa. Tudi viničari so sledili svoje sprevržene misli, ta je dedič, dajmo, ubijmo ga in se polastimo njegove dediščine. Zgrabili so ga, vrgli iz vinograda in ubili. Ko je Jezus vprašal poslušalce, kaj bo gospodar storil s temi viničarji, je bil odgovor enoglasen: hudobno že bo kruto pokončal. Ampak tako sklepamo in ravnamo ljudje, ne pa Bog. Bog ne neha skrbeti za svoj vinograd. Tisti pa, ki so se izneverili svojemu poslanstvu, so suhe mladike, ki so se sami izločili iz vinograda. Povabljeni smo, da vsak zase premisli, kakšen delež vinograda mu je Bog zaupal v skrbo. Nihče namreč ni brez tega Božjega zaupanja. In naj tudi premisli, če morda ne dela preveč za svojo korist in premalo moči namenja temu, da bi bil vinograd rodoviten za Boga.